Obiskali smo poslovni klub Združenja gospodarstvenikov Maribor, ki je na nocojšnji dan že nagostil uspešno mednarodno modno oblikovalko Majo Ferme ter ustanoviteljico in direktorico Dobe Jasno Dominko Baloh. Poslovni žensk v Sloveniji je ravno toliko približno, kot je tudi poslovni žensk v svetu. Manj žensk se odloča za to pot, ker je v bistvu trnova pot, se veliko krat so ovire tiste, ki ženskam preprečujejo, da bi se za to odločili. Čemu vse ste se vi morali odpovedati na svoji poslovni poti? Ja, ne vem, recimo prva leta, ko sem jaz začela z Dobo, leta 90, moram reči, da 3 leta nisem bila na dopustu. Privoščili smo si samo en kratek vikend v Portorožu, v poletju, odrej smo pa resnično delali in vikende in poletja in zime in skratka 3 leta so minila, da smo v bistvu vzpostavili en sistem in zaposlili nekaj ljudi, da so stvari tudi stekle, ker izobraževanje je zelo zahtevna storitev, ki jo izvajaš, je delo z ljudmi, vsakodnevni kontakt, ljudje zelo veliko pričakujejo, če si zasebna šola, več pričakujejo kot od javnih, njihove pričakovanje so visoke in predtem to vse zadostiš. No, potem pa so se počasi pričeli pridruževati več sodelavcev in smo počasi tudi si več privoščili zase. Zdaj recimo imam jaz kratek dopust vsake 2 meseca, tako kot šoloobvezni otroci, in si pač to privoščim, ker ne mislim, da je prav tako. Ta delitev na moške in ženske poklice, kako bi pravzaprav zaznamovali vaš poklic? Bi tako rekla, da imamo kar nekako dosti deljeno. Imamo in ženske in pač moške oblikovalce, ki so praktično uspešni, tako moški kot ženski. Tako da ne bi mogla reči, da je neka velika delitev, da je mogoče tako, kakor ste prej rekli, da je mogoče malo več žensk. Ne, mislim, da je to kar lepo zbalansirano, no. Kar se bo tudi najboljš videlo zdaj na Fashion Weeku, 2., 3., 4. april. Današnji dan, dan žena, je za vas kaj poseben? Mora biti kaj drugačen in poseben od ostalih? Vsak dan je zame nekaj posebnega, zaradi tega, ker vsak dan se trudim, da bi bil nekaj posebnega. In tudi danes je bil zelo lep dan in seveda še poteka. Zelo lepo je spoznavati tudi nove ljudi, sogovorce, se pogovarjati in odpirati nove teme. Tako da ja, 8. marec je zame pomemben dan, ker še vedno se moramo ženske dokazovati in pač boriti za neko socialno, ekonomsko, politično enakopravnost, ki je sicer na papirju že zapisana in uzakonjena, vendar v realnosti so stvari še vedno malo drugačne. Dan žena je res samo en dan, ne? Mi moramo pogledati na to, da vseh je potrebno živeti in delati in biti uspešen in sodelovati z moškimi vseh 365 dni, ne? In pomembno je celo leto. To je pač ena tradicija, ki imamo, prav je, da imamo, da se spominjamo resnično pred več kot 100 leti ženske so se resnično borile za enakopravnost. Mi danes imamo enakopravnost, lahko se izobražujemo, lahko se zaposlujemo in je prav, da imamo to 8. marec kot ena majhna tradicija in smo veseli rožic na ta dan in tudi na kakšen drug dan. In je prav tako, ne. Ali menite, da je morda letošnje leto čas in priložnost, da dobimo prvo predsednico Slovenije? Ne, mislim, da je še prehitro. Ja, morda počakajmo. No, letos je v parlamentu kar precej, v tem mandatu imamo precej žensk v Sloveniji, tega sem vesela in upam, da bodo glasne in da bodo imele pravo besedo in da bodo prispevali k pomembnim odločitvam, ki so v tem trenutku pred nami. Sicer se pa moramo zgledovati po skandinavskih deželah, kjer se resnično ženske odločajo za delo v politiki, za delo v vodstvenih položajih, v večjih podjetjih, zaradi tega, ker je tam družba veliko naredila za to, da ženska nima skrbi z varstvom, z domačim varstvom, z popoldanskim varstvom, z večernim varstvom. Veliko mehanizmov je, ki bi jih je potrebno narediti za to, da žena lahko vse te funkcije ženska opravlja, materinstvo, žena in tudi služba in tudi politika.